Zajček in lisica. Nekega dne se je zajček odpravil na pot. Šel je nabirat koreninice, motovilc in brezovo lubje, kajti to je imel še posebno rad. Zajček je tekel prek širnih poljan in skozi temne gozdove. Preplezal je marsikatero strmino, celo reko je preplaval. Sam nad seboj je strmel, kajti plaval ni še nikoli poprej. Kako dobro je potovati, si je rekel zajček in se z desno tačko potrpljal po levi rami. Šele ko si z doma, vidiš, koliko si vreden. Ves dan je v torbo nabiral razne poslastice. Ko se je zvečerilo, si je poiskal duplo v drevesu. Obložil ga je s travo, da je bilo prijetno mehko, pred vhod pa je potisnil kamen. Kmalu je nekdo potrkal na vrata. Zajček je skozi špranjo zagledal košček rdečega kožuha. Vedel je, da je pred vrati lisica. Velika, zvita, hudobna lisica. Kaj želiš? Je vprašal zajček in zobje so mu šklepetali od strahu. Moj sosed si, je rekla lisica, rada bi ti voščila lahko noč, kot je pri nas običaj. O tem običaju nisem še nikoli slišal, je rekel zajček. Slišal pa sem, da nekatere lisice zajcem zavijajo vrat. Drugi kraji, drugi običaji, je rekla lisica. Pusti me noter, zajček, da ne boš tako sam. Lisica je imela prijazen glas, vendar ji zajček ni verjel. Povedala ti bom pravljico, je rekla lisica. Ne, je zaklical zajček. Zapela ti bom uspavanko, je rekla lisica. Ne in ne, je zaklical zajček. Čahala te bom za ušesi, dokler ne bo zaspal, se je dobrikala lisica. Ne in še enkrat ne, je odločno zaklical zajček. In da bi lisica vedela, da misli resno, je močno zacepetal z nogami. Škoda, je razočarano rekla lisica, pa sem mislila, da nama bo tako lepo. Potem je odšla. Zajček se je zvil in zaspal. V sanjah je z lisico spuščal pisane zmaje. Smejala sta se in se lepo zabavala. Naslednjega jutra je zajček vedel, kaj mora storiti. Šel je na travnik in ves dan vadil. Zvečer pa je že znal teči v najbolj cikcakastem cikcaku, ki si ga je sploh mogoče zamisliti. Nobena lisica na vsem širnem svetu
ni dovolj hitra, da bi ga ujela. Res, kako dobro je potovati, si je rekel zajček in se z desno tačko potrpljal po levi rami. Šele ko si z doma, vidiš, koliko si vreden. Potem je šel zajček k svoji sosedi lisici. Kdo je? Je vprašala lisica, ko je zajček potrkal. Jaz sem, je rekel zajček. Usediva se pod bezgov grm in si voščiva lahko noč. O ja, je zaklicala lisica, to bi bilo pa res lepo. Prišla je iz svojega brloga in zajček je videl, kako je majhna. Bila je skoraj manjša od njega. Usedla sta se pod bezeg in zajček je lisički zaupal, da je ves dan vadil cikcakasti tek. Lisička se je zasmejala in čutila se je počaščeno. Potem je lisička povedala zajčku pravljico, pa tudi zajček je povedal lisički pravljico. Pela sta uspavanke in drug drugega čohala za ušesi, dokler nista zaspala pod bezgovim grmom. Mesec pa je vso noč sijal nanjo. Ko se je zdanilo, je zajček iz zalog, ki jih je nabral, pripravil slastno solato. Lisica je iz svojega brloga prinesla mnogo dobrot. Nazadnje je stresla zraven še vrečko rozin. Rozine imam raje kot zajce, je rekla lisička, ampak tega ne smeš povedati drugim, ker se malo sramujem. Zajček je obljubil in poskusil zajtrk. Potem je lisičko potrpljal po ramenu. Vidiš, kako dobro je potovati, je rekel. Šele ko si z doma, lahko ugotoviš, kakšen dober zajtrk znajo pripraviti lisice. In kako znajo voščiti lahko noč, je dodala lisica. Tudi to je pritrdil zajček.